imamo potencijal, samo ta potencijal se mora razvijati. To ni od mene odvisno. Jaz vem, kaj bi delal, če bi jih smel, jaz smel te fante skozi skupaj. Zdaj pa jaz bi bil za dve tekme, pa kar bi bilo tudi možno, ne? Če bi bili kompletni in da pokličemo potem še par novih, mladih, zdraven, pa da na teh dveh tekmah potem jaz lahko malo kombiniram. Ne? Se nagibam k temu, da dam 7-8 standardih, pa dva uklopimo spet. Tako da vidimo, da so to logične stvari. Ne? Jaz bi si želel v naslednjem ciklusu, no, ali pa dejansko, da imam vsaj 90% igralcev na razpolago naših najboljših, da imamo, da imamo in Birso, in Iličiča, in Kampla, in vsi, da pridejo in da smo zdravi.